S kamero in mikrofonom smo obiskali ekipo v delovnem mehurčku v Čatežu, enotedenske mini priprave z namenom spoznavanja novega trenerja z igralci in igralcev z novim trenerjem zaenkrat poteka po načrtih. Ogromno enih informacij, predvsem želimo sestaviti, bom rekel, neko grobo sliko. Fantje, bom rekel, so v štartu zelo prizadevni, vidim eno veliko željo pred nadaljevanjem prvenstva oziroma pred celo finišem prvenstva. Zelo dobrodošli čas za trenerja, za cel strokovni štab, da poskušamo v najkrajšem možnem času sestaviti, bom rekel, v grobem model igre, postaviti pravila in moram reči, da začetek je zadovoljujoč. Igravci, bom rekel, dajo vse od sebe, razumejo trenutno situacijo in so pripravljeni v tem momentu vse narediti, da bi klub v finišu prvenstva izpolnil svoj cilj. Jaz osebno sem tu prvič, enkrat sem igral prijateljsko tekmo, zaenkrat je top, vreme, pogoji so zelo dobri, kot vidite, dobro se dela, neka pozitivna energija je, in upam, da bo tako do konca tedna. Z izjemo reprezentantov dalj časa odsotnega Mitrovića in dveh na novo poškodovanih Denisa Klinarja in pa Gregorja Bajdeta ima Simon Rožman na razpolago vse nogometaše. Ti bodo ves čas trenirali in uigravali taktične zamisli, zaenkrat ni predvidena tekma v tem času. V tem trenutku ni bilo možno nekako organizirati v tem vikendu prijateljske tekme, kar je bila mogoče naša želja, ampak ne glede na to, se bomo držali svojega plana v smislu ciklizacije in periodizacije v pripravi na prvo tekmo. Tako da ne vidim tu, bom rekel, večjega problema, sigurno bi tekma bila dobrodošla, ampak kako sem rekel, delali bomo v hodu. V tem momentu je z moje strani eno veliko zadovoljstvo, začetek, ki sem si ga lahko želel. Nekateri nogometaši novega trenerja poznajo bolje kot drugi, saj jih je v preteklosti že vodil. Drugi se bodo hitro prilagodili z namenom igrati čim bolj to, kar si je novi trener zamislil. To pa je predvsem agresiven, hiter in tudi napadalen nogomet. Mislim, da so treningi bolj intenzivni, več se šprinta, kar nam je mogoče manjkalo, hitreje se igra. Mislim, da nam bo ta igra pripomogla k boljšim rezultatom. Mogoče včasih prepočasi igrali na to postavljeno obrambo, mogoče bomo mogli izkoristiti teh več kontranapadov in izkoristiti našo hitrost. Ekipa bo torej ostala v Čatežu do naslednjega tedna, preden se bodo začele zaključne priprave za naslednjo tekmo. Začetek zadnje četrtine prvenstva z gostovanjem pri Aluminiju. Najboljši na planetu, gremo Maribor.